Lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci Ministrstva za obrambo. Kot smo včeraj pozno popovdno sporočili, je ministr za obrambo Matej Tonin v Minhnu z direktorom organizacije OKAR podpisal memorandum o soglasju k programu Boxer v okviru OKAR. Danes bi vam radi predstavili še nekatere podrobnosti o samem podpisu memoranduma in tudi programske določitve, to je še en drug dokument, ter o samem projektu nakupa bojnih vozil 8x8 Boxer. To nam bojo predstavili generalni direktor direktorata za logistiko, magister Uroš Korošec, brigadir dr. Anže Rode iz generalštaba Slovenske vojske. Z nami pa sta še tudi Miha Matek, sicer vodi oddelek za vodenje projektov v direktoratu za logistiko, in polkovnik Leon Holc, ki je bil tudi član te skupine, drugače pa iz generalštaba Slovenske vojske. Pa najprej predajam besedo generalni direktor, izvolite, da te ključne podrobnosti o samem projektu Boxer še enkrat predstavi. Ja. Lep pozdrav, dober dan. Kot ste zaznanjeni, je včeraj minister za obrambo podpisal dokument Memorandum of Understanding, to je dokument, s katerim se je Republika Slovenija priključila skupini držav, ki deluje v okviru projekta vozil 8x8 Boxer. Prav tako je minister podpisal dokument Program Decision, s katerim se je Republika Slovenija priključila državam, ki deluje v projektu Boxer v okviru mednarodne organizacije OKAR. Oba dokumenta sta dobila podlage v ustreznih sklepih vlade in sta tudi v okvirih, zakonskih okvirih. Na podlagi posredovanih dokumentov je OKAR potem podpisal pogodbo z proizvajalcem vozil Artec. Pogodba, kot ste seznani z medijev, ima višino 281 milijonov 500 tisoč evrov vrednosti brez DDV. V tem znesku so, od te vrednosti so vozila z obrožitno postajo 238 milijonov 778 in še nekaj evrov, logistični paket, ki vsebuje usposabljanje, rezervne dele, orodja in testno opremo v višini 23,4 milijona evrov in pa razvojne stroške industrije v višini 19,2 milijona evrov. Slovenski stroški so seveda tudi DDV, ki se plača v Sloveniji, znaša 61,9 milijona evrov in pa povrnitev razvojnih stroškov drugim državnicam članicam projekta Boxer, to je Nemčija, Velika Britanija, Nizozemska in pa Litva v višini 7,2 milijona evrov. Tako da jaz bi v tem trenutku potem predal besedo brigadirju Anžetu Rode, da predstavi še pogled Slovenske vojske na ta vozila. Ja, z bojnim kolesnim vozilom 8x8 Slovenska vojska dobiva eno ključnih zmogljivosti, s katero bo zgradila srednji bataljon, ki bo predstavljal jedro obrambnih zmogljivosti Slovenske vojske. Zmogljivost, ta bojno-kolesno vozilo 8x8 s svojimi karakteristikami izpolnjuje vse zahteve in bo zaščitil življenja pripadnikov Slovenske vojske pri izvajanju svojih nalog pri obrambi svoje domovine Republike Slovenije. Toliko na kratko. Hvala lepa. Pa predlagam, da gremo kar na vprašanje. Gre na to, da smo že kar nekaj o tem programu že tudi govorili, pisali, bi jaz predlagal, da kar vprašate, to kar zanimamo povedali z pač celo tem programu. Izvolite. Jaz sem dvoja, ki slišal skepso bojga se zboka, bok se je dosetnik za 13,4 mm posiljivo ruskih zalave. Lahko to jaz komentiram? Lahko, izvolite. Miha, ali pa če Miha pride še sam. Naše vozilo Boxer je popolnoma enako, kot je izdelano tudi za druge države, ki deluje v okviru programa. Sama zaščita, detalji zaščite imajo oznako zaupnosti in o čisto natančnih podatkih ne moremo govoriti, lahko vam pa povemo, da je to vozilo tudi, ko se je bila izpostavljena masa, eden izmed najbolj zaščiten, če ne najbolj zaščiten v tem razredu. Glede tega vprašanja tukaj ne bi danes, smo bolj z te strokovne plati, to je bolj vprašanje za ministra, pa verjetno bo minister tudi na to odgovoril v eni priložnosti v naslednjih dneh.
ko boste ga vprašali. Pa bi mogoče se zdaj še posvetili še kakšno drugo vprašanje v povezavi z samim projektom oziroma s podpisom tega memoranduma, karkoli vas zanima. Glede na to, da je bilo kar veliko vprašanj, smo v zadnjih dneh odgovarjali, je zdaj tukaj na mestu so vsi strokovnjaki, tako da lahko razčistimo marsikaj, kar vas še zanima. Vprašanje vprašujem za TV Slovenija. Izvolite. Pogosto, recimo v preteklosti, so bili nakupi vojaške opreme in bil pri tem nakupih upoštevan tudi vidik neke torej širše uporabe, mogoče tudi recimo civilne reševalne, take in drugačne namene. Kako bi lahko ta vozila če sploh porabili? Ja, seveda gre, tukaj treba vedeti tudi za oborožitveni sistem, ki je, ima točno določene naloge, tako da v tem primeru, seveda, če je bilo potrebno kakšna izvleka, morda kakšno premikanje kakšnega materijala, to bi se dal porabiti, predvsem mogoče za transport, čez kakšne teže prehodne terene, reč pa to vozilo ni namenjeno to vrstne dejavnosti, zato zadevamo v slovenski vojski in pa v sistemu zaščite reševanja drugačna vozila namenjena. Še eno vprašanje imam, ali so ta, če vemo čisto na tehnični vidik, ali so ta vozila zdaj res polno opremljena, da ne bo mogoče recimo polno tudi za oborožitvijo, mislim, ne? Da ne bo recimo kakšnih slabih izkušenj, tako kot je bila recimo pri Patriji, ko je prišla bolj kot ne samo ta prevozni del, brez oborožitve in začetnih in drugih sistemov. Ja, hvala lepa. Seveda, ravno tukaj je tista bistvena točka, da smo se odločili za enako verzijo, kot je litvanska verzija, kar pomeni, da je oborožitev 30 mm top, soprežni mitrales 7,62 in protioklepni sistem za samo zaščito vozila. Tako da vozila bodo bila polno opremljena, vse komunikacijski sistemi bodo notar, skratka, vozila bodo polno operativna, takoj, ko bodo prišla sede pol, ko jih Slovenska vojska sprejme v operativno uporabo in prevzame, ampak vozila so namenjena uporabi takoj. Tukaj ni nekih dodatnih stvari, seveda, če bo pa tekom let, vozila namreč kupujemo za naslednjih 30 let, če se bo tekom tega pojavila kakšne novi moduli, bomo pa skupaj z ostalimi državami, ki so članice tega Boxer, šli v verjetno razvojni projekt in potem pač dokupili, če se bo seveda Slovenska vojska za to odločila. Dejali ste, da so vozila enaka kot litvanska, če se nam odamo, ja. Kak, recimo, če primerjamo te dve državi čisto geografsko, nista popolnoma primerljivi, ali so slovenska vozila kakorkoli prilagojena za slovenske potrebe oziroma v čem se razlikuje? Ja, nekaj malenkosti sicer je, seveda imamo drugačno osebno oborožitev, drugačna so ta pritrdila, tako da nekaj takih specifik slovenskih seveda je noter, tukaj ne moramo reči, da je čist drugačno, mi uporabljamo puško F2000, Litvanci uporabljajo verjetno neko drugo puško, določena pritrdila so drugačna, drugače pa osnovni izgled, motor, podvozje, menjalniki, oborožitvena postaja, razni te pogonski sklopi, elektromotori, ki so noter za vrtenje kupole, za dviganje, za polnjenje streliva, za izmet tulce, to je pa točno tako, kakošno je, tako da tukaj ni razlike. Pač te podrobnosti pa so specifika slovenske vojske. Kje pa bodo ta vozila izdelana, kje se jih bo izdelovalo, kako recimo slovensko? Ja, zdaj tako tukaj moram povedati, ne, po evropskih direktivah proti dobav ni več, ne, to čas je to je vela pač leta nazaj, tega zdaj ni več. Vsekakor je slovenska industrija vključena v to. Jaz bi tukaj povedal, da vsaj tri podjetja slovenska so vključena neposredno v pogodbo Artec z podjetjem Artec, ki izdeluje vozila, posredno je pa še približno imamo podatke okoli tretjina do polovica podjetij, ki so člani GOJS-a, se pravi Grozda obrambne industrije Republike Slovenije, vključenih na kakršenkoli posredni ali neposredni način, ne samo v Boxer, ampak tudi v podjetje Krauss-Maffei Rheinmetall, ki sta lastnika podjetja Artec, ki izdeluje ta vozila, tako da tega vključena je, se pa v tem momentu podjetja ne želijo še izpostavljati. Mogoče še zadnje vprašanje, ali so ta vozila recimo kakorkoli tudi kompatibilna z ostalo opremo, ki jo slovenska vojska premore, predvsem govorim o sami logistiki, prevozu teh vozil, ki bodo šla tudi na misije in tako naprej, v mislih imam tudi bodoče transportno letalo. Bodoče transportno letalo ne omogoča prevoza takih vozil, za prevoz takih vozil se uporablja letalo, mislim, da je C-17, ki je v bistvu nekajkrat večja kot donaša letala, tako da ta opcija nikoli ni bila preigrana, tacega letala mi ne rabimo, seveda imamo vlačivce, tovorna vozila,
ki so že obstoječa pri nas in se bodo lahko prevažila tudi v postopku je priprave investicijske dokumentacije za dodatna vozila. Kar se tiče pa ostale logistike, mogoče še to poudarim, no, poleg projekta 8x8 so tudi cela vrsta spremljajočih projektov, ki zagotavlja, da bodo ta vozila lahko bila primerno shranjevana in vzdrževana v slovenski vojski. Podpisujejo se tudi pogodbe o nadgradnji infrastrukture, izgradnji novih hangarjev, tako da ni samo nakup vozila, zdaj imamo tukaj vozilo in to smo zaključili. So tukaj hangari, so tukaj mehanične delavnice, so tukaj vzdrževalni objekti, tako da cel projekt je podprt tudi infrastrukturo, ne samo sama nabava vozil. Ali bodo ta vozila prva dobavljena in kdaj bodo končana ta dobava in ali bodo ta vozila zamenjala v celoti tudi Valuke in Patrije? Na ta vprašanje zamenjava Valuko in Patrij težko zdaj rečemo, ker gre za dva različne vrste vozil, tam so šestkolesniki za bistveno manjšo oklepno zaščito, tu gre za osemkolesniki, ki je bistveno, to je čist druga generacija teh vozil, tako da tukaj neposredne zamenjave tukaj ni. Vprašali ste se nekaj? Ja. Rok dobave. Prvo vozilo ne bi prišlo konec leta 2023, to se temu mi rečemo prototip vozila, ki ga bomo mogli potrditi in na podlagi tega se potem izdeluje nadaljnjih 44. Dobava ne bi se zaključila do konca leta 2026, tako je predvideno v pogodbi in seveda, če pa se kaj zamude dogaja, potem so pa mehanizmi. Izvolite. Ne, nekaj. Tega memoranduma, rekli ste tudi razvojni stroški za tukaj. Kaj to pomeni? Članice, če se smo postarjali, se sodelujemo pri nadaljnjem razvoju? Lete, takole, tukaj moram zelo jasno povedati, da razvojni stroški, poznamo dve vrsti razvojnih stroškov. Eno so stroški, ki so vključeni v ceno, se pravi 281 milijonov in pol in tukaj noter sem povedal, da je 19,2 milijona razvojnih stroškov, ki se plača industriji, seveda preko OKAR. Ni direktnih nakazil iz Slovenije industriji, preko OKAR. Tukaj noter so stroški inženirske ure, komponente, material, razvoj. To je vse tukaj noter, to je enako kot pri vseh tehničnih sredstvih. Se pravi, tudi kamere, ki jih imate tukaj, imajo zade seveda razvojne stroške. Seveda, ko greste vi v trgovino, ne rečete, dajte mi kamero, pa povejte mi, koliko so razvojni stroški. Tega ne rečete, ker vam prodajalec tega ne zna povedati. To je strošek, ki je pomemben za tistega, ki je industrija, ki izdela to kamero. Za njega so pomembni, da on ve sestaviti ceno. In to so te stroški. Potem plačujemo pa še 7,2 milijona stroškov, razvojnih stroškov v drugim državam, članicam, kot sem menil, to je Nemčija, Velika Britanija, Nizozemska pa Litva. Te stroški grejo pa v skladu z Evropsko direktivo in sicer Evropska direktiva 2009/81 in smernice na podlagi te direktive pravijo, da če se država, to je bil namreč razvojni projekt, 8x8 Boxer, v katerega so le prej omenjene države vključene. Slovenija se je priključila na sredi tega projekta oziroma že v fazi industrializacije, ko je bil produkt že izdelan in v tem primeru je to dovoljeno, vendar mora država, ki pristopa na sredi tega projekta, plačati, nujno plačati, to ni bi ali ne bi, mora plačati, seveda se za to pogajamo, ne, stroške tega razvoja. In to moramo potem tudi poročati Evropski komisiji, ta dokument na Evropsko komisijo bo šel ta ali pa naslednji teden sed naprej, ker smo zavezani k temu poročanju. Tako da tle ni, ne bi plačali bi. Oni so postavili višino, mislim, da je bila postavljena višina okoli 10,5 milijonov, mi smo se za to ceno za državami članicami pogajali in smo prišli potem do cene 7,2 milijona. Če bi prosim še razložili, v kakšni vlogi bo na bojišču vozilo in v kakšni misijo bo Ja. Jaz bi tukaj mogoče lahko dam slovenski vojski, prosim. Poglejte, Republika Slovenija je članica zavezništva. Mi izvajamo obrambo Republike Slovenije skupaj z zavezniki v sistemu kolektivne obrambe. In skupaj z zavezniki, tudi skupaj z načrti zaveznikov, se poišče vloga eno srednje pehote, srednjega bataljona, srednje bataljonske bojne skupine v bojnem razporedu nadrejene enote. In skladi z načrti našimi in zavezniškimi bo tudi razporejen naš bataljon oziroma naše enote v strukturo. Na katere misije? To je bojno kolesno vozilo je primerno za vse vrste nalog,
skladno z odločitvijo nadrejenih. Nudijo pa največjo možno zaščito in preživetje pripadnikom Slovenske vojske, ki ta vozila uporabljajo. Veste pa, kako se situacija v svetu spreminja, se pravi, naloge se lahko pač kjerkoli bojo. So pa prvenstveno namenjene obrambi Republike Slovenije in zaščiti pripadnikov Slovenske vojske pri upravljanju nalog obrambe Republike Slovenije doma ali pa in skupaj z zavezniki, kjerkoli potrebno. Kakšne so okoliščine, v katerih se lahko vozilo znajde, to urbano, poznato? Poglejte, zavezništvo ima različne tipe pehote. Poznamo lahko pehoto, srednjo pehoto in težko pehoto. Glede na tip pehote so podane tudi kvalitativni cilji zmogljivosti. Kaj se v te enoti pričakuje? In poveljnik uporabi in bo uporabljena enota vedno v skladu z zmogljivostmi. Torej, tam, kjer ta zmogljivost v skladu z zaščito, ognjeno močjo, mobilnostjo ustreza, na takem vrstu terena, na takih rajonih bo vozilo uporabljeno. To je pa odgovornost nadrejenih poveljnikov. Nihče ne želi tvegati izgube življenja svojih pripadnikov. In mi, Slovenska vojska, pri tem zelo striktni in zato želimo opremo, ki bo zaščitila, omogočila preživetje vojakom na bojišču. Kakšne primerjave se denimo valuki, ergonomija tega vozila? To je, tako kot povedal že direktor Korošec, sta to generacijsko tako različna vozila, da sploh težko to primerjamo. Lahko pa rečemo, da je stopna preživetja na bojišču nekajkrat večja in vojska je namenjena in vozilo za bojišče. In je to tak trpežen sistem. Zdaj vemo, da se oprema vojaka se povečuje, valuki so bili zelo natrpana, težko je bilo noti se spravi, težko se vrstavljati, je to vozilo kaj kvalitetnejši, ekonomsko gledati? Poglejte, trend vseh vojska, vsega je, da vojak je skozi bolj obložen, obroličen in tako naprej. Zakaj? Ker mu želimo na eni strani povečati stopnjo preživetja, zaščite in tako naprej. Seveda gre nekaj tudi na račun obdobja, vendar če moramo žrtvovati obdobje na račun varnosti in preživetja, vemo, kam se nagne tehnica. Je pa to vozilo, ki je namenjeno bojevanju, ne pa premiku samo preko točke A, točke B. Zato uporabljamo druge tipe vozil, narekovajih avtobuse. To je pa za bojevanje. Še kakšno vprašanje mogoče? Še eno vprašanje, prej ste govorili o stroških, razvojnih, takšnih in drugačnih. Čisto pogodbeno me zanima, ali so in v kakšni višini predvideni mogoče penali ali karkoli, če bi Slovenija od te pogodbe odstopila? Ja, se pravim, jaz težko zdaj govorimo o bistvu prekinitvah te pogodbe, moram reči, da se je projektna skupina Slovenska vojska in logistika pravzaprav že od leta 18 intenzivno pa sedaj spet dve leti ukvarja pravzaprav s tem, kako bomo podpisali to pogodbo, kako bomo Slovenski vojski omogočili orodje, s katerim ona deluje, s katerim se ona katerega uporablja, tako da težko zdaj rečem na to temo, vsekakor vsaka pogodba opredeljuje penale, vse te zadeve in te zadeve so bile, moram povedati, potrjene v državnem zboru v okviru letter of acceptance, ko smo sprejemali pogoje delovanja OKAR, tako da to je noter vse opredeljeno. Lepa, imamo še eno vprašanje, mogoče samo za razjasnitev, ker nekaj vprašanje, če je prišlo v zvezi s to eskalacijsko klauzulo 2,8%, da pa mogoče, da malo bolj razložimo, da ne bo kakšnega nesporazuma potem. Tako, jaz bi... To je in kakor vemo, je zelo ugodno. No? Tako, jaz bi povedal to, da seveda vsaka pogodba, posebej tehnološka za tako opremo, ki je za daljše obdobje podpisana, ima eskalacijsko klauzulo. Ta naša eskalacijska klauzula je pravzaprav bila spogajna, in pravzaprav pomeni, bom probal tukaj natančno povedati, to je pravzaprav osnovna plača industrijskega delavca v kovinarstvu, ver za to plač, za ta odstotek, pa je pravzaprav, ver za te eskalacije s klauzule, pa je pravzaprav Bavarski zvezni biro za statistiko. Tako da to ni kar neka spogajena cena, seveda smo se pogajali, oni so povedali, kakšna je njihova eskalacijska klauzula, vemo, da eskalacijska klauzula sledi tudi inflaciji, stroškom dela in vsem tem, kar pomeni, da v Nemčiji, mislim, da je trenutno inflacija nekaj čez 4%, pri nas je čez 7%, mislim, da, tako da z tega vidika je ta 2,8% eskalacijska klauzula na letnem nivoju, seveda letno, to pomeni letno 2,8%, maksimum, če bo seveda padla inflacija v Nemčiji pod
2,8 bo seveda ta eskalacijska klauzula niza. To ni fiksna, ampak je maksimalna višina, kar pomeni, glede na to, kakšne so zdaj razmere v svetu z vsemi temi dobavnimi verigami in ceno delovne sile, je ta cena, je ta klauzula zelo, zelo ugodna za Slovenijo. Se pravi, te zadeve so vse določene v OKAR pravilih, ki smo jih sprejeli in v tem momentu niti, ne vem, niti nismo razmišljali o tem, tako da, če to bo prišlo od tega, bodo potem upoštevam pravila OKAR, vsekakor penali pa so. Prosim? Ne, ker je treba to zračunati, to se potem spet preračunava z vidika te industrije in tukaj v tem momentu ne morem reči, kakšni bodo, bodo pa zagotovo pa bodi. Bodo in verjetno so kar visoki. Še kaj, ali še? Še ideja, izvolim. Jaz sem skozi pomoč bolj za vojaški del, koliko bi ta nabava lahko prispevala k izboljšanju ocene slovenske vojske, da je to še vedno ne pozitivno. Definitivno bo nabava bojnih kolesnih vozil prispevala k dvigu bojne pripravljenosti, vendar k dvigu bojne pripravljenosti enote, ki bo te vozila imela, ne pa cele slovenske vojske. To se pa gradi skozi daljše obdobje, skozi kratkoročni, srednjeročni, dolgoročni plan in šele, ko bo kompletna modernizacija zaključena, potem lahko govorimo, da bo pripravljenost na reku željeni stopni. Bo pa definitivno prispelo k dvigu bojne pripravljenosti. Tukaj imamo še eno vprašanje, ki smo ga prejeli preko YouTube kanala in sicer Jakob Šarc sprašuje, spoštovani, ali bo ob morebitnih novih naročilih oklepnika strani tretjih držav, ki se bodo naknadno priključile projektu, Slovenija kot članica programa deležna povračila teh razvojnih stroškov oziroma kako je s tem? Tako je, ja, če imamo. To bi bilo, bom tako rekel, to bi bilo izvedljivo v primeru, da bi Slovenija šla v nek dodatni razvoj, se pravi, bom zelo plastično poskušal povedati, da bi mi neko dodatno zmogljivost razvijali na teh vozilih in bi bili v tem primeru mi vključeni, bi plačevali razvojne stroške industriji, tehnikom, inženirjem, kar bi potem, in to bi recimo plačali mi, potem bi se pa vključila neka šesta država, bi pa potem mogla plačati nam razvojne stroške. Za te, če bi se pa zdaj vključila, pa vzela enako verzijo, kot je naša verzija, pa potem mi ne moramo o tem. Plačali smo svoje del, ne? Tako smo mi, ne? Ja. A smo te razvojne stroške plačali v deležu sodelovanja ali v deležu vozil, ki smo plačali? Ja, to bi težko zdaj rekel, nismo jih še plačali pravzaprav. Tako da stroške bodo plačani, mogoče Miha, ki je pa pravzaprav vodja projekta, pa mogoče Miha bolj. Ja, v zvezi z razvojnimi stroški, ki jih povrnemo ostalim državam, smo se pogovarjali z konzorcijem teh držav in to je bila njihovo izhodišče. Način delitve stroškov se bojo pa dogovorili države med sabo. Torej, mi nimamo natančne formule, kako in koliko za kateri del, vemo pa, da določen del gre za litvanski del nadgradne, se pravi za mission modula, drugi del gre za vozni del, ki ga bolj, do katerega imajo pravice Nemčija, Nizozemska in pa Velika Britanija. Dogovora, kako se bo ono razdelili, še nimajo. Vsekakor smo pa mi plačali dosti manj kot pa Litva za ta del. Zdaj, če prav razumem, so te države, ki so začetno sodelovali v projektu, sodelovali s svojimi industrijami, mi pa smo stopili na sredini projekta. Ne, v bistvu ta način delovanja je malo drugačen. To je bil razvojni projekt Nemčije, Anglije in pa Nemčije, Anglije in pa Nizozemske, v začetku Anglije kasneje stopila in te države so plačale za ta razvoj industrije in v tem obdobju, ko pa mi se poslužujemo njihovega vloženega razvoja, se pravi, industrija ni lastnik tega razvoja, ampak so te države lastnik, moramo te razvojne stroške povračati tem državam, ker so lastnice tega. Ni več vprašanj, kolikor vidim. Še kaj?
Če ne, bi se vam najlepše zahvalil. Mislim, da smo kar črno pojasnili. Če bo pa še kakšno vprašanje, bomo pač seveda vam tudi odgovorili pisno. Hvala lepo vsem skupaj in nasvidenje naslednjič. Srečno.